Torej, gospod Dodič, vaše podjetje Lido je eden izmed letošnjih nagrajencev za energetsko učinkovitost. Lahko na kratko pišete, zakaj ste se odločili za projekt, kakšen je bil projekt in kakšni so izidi? Pravzaprav za projekt smo se odločali kar 3-4 leta. Bistveno pri tem našem projektu je to, da smo uporabili sončno energijo v jugovzhodni oziroma na južni strani fasade. Fasada je seveda steklena, ne potrebuje nobenih senčil in je transparentna, kar pomeni, da imamo krasno svetlobo, delovno svetlobo v samem prostoru. Kot sem omenil, senčila niso potrebna več in istočasno izkoriščamo sonce za proizvodno električne energije. Torej, prvi izračuni so gotovo že narejeni. Kako ste zadovoljni s finančno platjo projekta? No, če govoriva o prvih izračunih, moram reči, da elektrarna dela 10 mesecev. V teh 10 mesecih je proizvedla 21.500 kilovatnih ur. Medtem ko v sami stavbi, ki jo tudi uporabljamo že 10 mesecev, smo pa uporabili le za 1500 evrov elektrike. To je približno 13 tisoč kilovatov. Razlika je seveda očitna in ker je nizkoenergijska stavba, porabi zelo malo elektrike. Torej, gotovo je bilo pri tem projektu potrebnega veliko znanja, veliko izkušenj, pa me zanima, kje ste črpali znanje, ker si predstavljam, da na tem področju Sloveniji pač ni veliko podjetij, ki bi bila tako visoko tehnološko usposobljena. Moram reči, da projekt je nastal v moji glavi in sicer iz tiste skromnosti, če hočem tako reči, namreč žalostno je, da nam sonce sije brezplačno in da ga ne izkoristimo. Prav ta izkoristek skozi fotovoltaično fasado mi je omogočil, da smo dejansko tudi pridobitno usposobljeni. In kakšni so vaši načrti za prihodnje? No, brez načrtov vsekakor nismo. Načrte imamo ambiciozne, vendar se bojim, glede na birokratski sistem, ki zelo počasi deluje, da bojo ti načrti ostali za mlajši rod. Morda je pa tudi to pravo.